problematika Anhovega je v Sloveniji dobro poznana. Vleče se že dolgo, rešitev pa kar nekako ni in jih moče biti na vidiku. Danes se odvija pomembna razprava o tej temi, tudi o problemu sežigalnic in sosežigalnic. Kakšno je vaše mnenje? Bo prišlo do pravega epiloga? Ja, lejte, Zasavčani smo pač tisti, ki smo imeli to izkušnjo, ki imamo to izkušnjo, kaj pomeni živeti ob sosežigalnici ali pa ob cementarni, ki sežiga odpadke, kaj pomeni uredba o sosežigu, ki na nek način je uzakonjena krivica, ki enim daje možnost, da ustvarjajo enormne dobičke, druge pa paha v življenjsko okolje, ki je nezdravo, ki je polno težkih kovin, dioksina, benzena in nevarnih snovi. In pomeni, da živiš v enem okolju, kjer ti država z uredbo in zakonodajo uredi, da si drugorazredni državljan. No, proti tem se v ekokrogu borimo že več kot 10 let in to isto krivico seveda zdaj doživljajo v Anhovem. Vemo, kako je biti v tej koži, tako da mi smo danes tukaj zato, da bomo naredili vse, da se te krivice v slovenski zakonodaji odpravijo.